Marija želi, da ustanovimo družbo. Imenovali se bomo Salezijanci. Naš zavetnik bo sveti Frančišek Saleški. Prvi oratorij, ki ga je ustanovil Don Bosco, je dobil ime po svetem Frančišku Saleškemu. Prva cerkev, ki jo je zgradil Don Bosco, je posvečena svetemu Frančišku Saleškemu. Kdo je ta Frančišek Saleški? Zakaj ga je Don Bosco tako občudoval ter ga imel za zgled in zavetnika? Sveti Frančišek Saleški je bil škof, ki je živel v kraju Annecy na jugu Francije. Rodil se je 1567, umrl pa 1622, 200 let pred Don Boscovim rojstvom. Sveti Frančišek je kot duhovnik neutrudno deloval med protestanti z ustvarjalnostjo, usmiljenjem in ljubeznivostjo. Zaradi njegovih nagovorov in pridig, ki so jih poznali daleč naokrog, je vedno več ljudi prihajalo v katoliško cerkev. Njegove kateheze so bile tako zanimive, da so se jih ljudje spominjali še dolgo po njegovi smrti. Njegova dobrota je bila tako neizmerna, da so ljudje govorili, če je Frančišek tako dobrotljiv, kako dobrotljiv je šele Bog. Zaradi njegovih spisov ga je papež Pij IX. Razglasil za cerkvenega učitelja 1878 in ga imenoval učitelj ljubeznivosti. Frančišek je navdihoval tudi Don Bosca. Pred svojim duhovniškim posvečenjem je sklenil. Naj me povsod vodita ljubeznivost in milina svetega Frančiška Saleškega. Oratorij nosi ime po svetem Frančišku Saleškem. Se to poslanstvo zahteva veliko umirjenost in krotkost, zato je naš zavetnik s prošnjo, da bi pri Bogu dosegli milost, da ga lahko posnemamo. V cerkvi se svetega Frančiška spominjamo 24. januarja, toda v Don Boscovem času je godoval 29. januarja. Don Bosco je umrl 31. januarja in pravijo, da ga je prišel iskati sam sveti Frančišek.